Lep pozdrav, dobro dan, dobrodošli, spoštovani prijatelji, na današnjem kratkem jutranjem uvodu in pa pogovoru na temo tri gune materialne narave. Predno začnemo z našim predavanjem, pa ena kratka mantra. Namaste narasimaya, la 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 da da ine, iranya kashi purvacha. Shila tanka natalaye ito nirsimho parato nirsimho yato yato yam tato nirsimho bahir nirsimho ridahi nirsimho narasimhamadim sharanam prapade tavakara kamalavare nata aduta shinga Lalita Hiranyakashipu Tanubringa Keshava Grita Narari Rupa Jai Jagadisha Re Jai Jagadisha Re Jai Jagadisha Re Shri Nirsimho Jai Nirsimho Jai Jai Nirsimho Prala Nisha Jaya Padma Mukha Padma Vringo Shri Nirsimho Jai Nirsimho Jaya Jai Nirsimho Prala Nisha Jaya Padma Mukha Padma Vringo Večina vas je verjetno že poslušala predavanja o treh gunah. To je znanje, ki je zelo natančno opisano v sanskritu. Govori pa o tem, da lahko praktično vse, kar okrog nas obstaja, od, ne vem, okolice, do hrane, do načina oblačenja, do prepričanj, do stopne čistoče, do glasbe, do vsega, uvrstimo znotri treh kategorij različnih. In te tri kategorije se v našem jeziku imenujejo vrlina, strast in pa nevednost. In predlagam, da kar s pomočjo Bhagavad Gita, ena knjiga, katera nosi celo poglavje z naslovom istim kot je današnja lekcija, se pravi tri gune materialne narave, potipamo, v čem pa dejansko govorijo te stvari. Evo, začeli smo z eno pesmijo. Muziko imamo isto v gunah različnih, imamo glasbo v guni nevednosti, pa imamo glasbo v guni vrline, imamo glasbo v guni strasti in imamo glasbo, ki pa poskuša nekak človeka v neko stanje naravno popelati, ki pa velja za stanje onkraj gun. To pomeni pa za neko tako spokojno, mirno atmosfero. Te glasbi se reče pod duhovna glasba. In poglejmo pa, kaj pravi, se pravi 14. poglavje knjige, ki nosi naslov Bhagavad Gita, kakršna je. Om namo Bhagavate Vasudevaya Shri Bhagavanu Vacha Parambhuyaha Pravakshyami Gyananam Gyananam Uttamam Yaj Gyatva Munayaha Sarve Param Siddhim Ito Gataha. Prevod slovenski. Vsevišnji je rekel: Znova ti bom razodel največjo modrost, najpopolnejše znanje, s pomočjo katerega so vsi modrici dosegli najvišjo popolnost. Ja, vedska modrost pravi, da ni človeku treba posebej raziskovati nič ekstra v tem svetu, da je preprosto izredno inteligentno kdo, ki dopušča možnost, da so stvari že zelo, zelo jasno opisane, predpisane, sugerirane v različnih spisih modrosti, v svetih spisih, konkretno veda pomeni po naše znanje. In znanje, s katerega tudi sam probam črpati inspiracijo ali pa neke dobre prakse, kako se vsak dan sprot v raznih situacijah znajdeti, velja za praktične osebine, ki niso bile pridobljene s pomočjo nega površnega eksperimentalnega znanja, ampak nekaj, kar je človeku dano, da se nauči ali pa da se znajde, evo lepo, v svetu, kjer ima. In naslednji vers pravi: Kdor do dna doume to znanje, lahko doseže transcendentalno naravo, enako moji. Tak človek se ne rodi, ko nastopi stvarjenje in ni vznemiren ob uničenju sveta. Danes sem slišal zjutraj eno zanimivo definicijo strahu
In rečeno je, da je strah preprosto rezultat tega, da človek se ustraši, da ne bo mogel uživati, tako kot si je sam zamislil. In kot rezultat na strah pa praviloma se lotimo takšnih pa drugačnih poskusov fajn se imeti. In zato, če človek to dojame, v prvi fazi nekak način pa resnično biti miren pa zadovoljen. Hkrati tudi se v veliki meri poslovi od nezdravega strahu v svojem življenju. In ja, transcendirati pomeni po naše nadit. Se pravi, v tem verzu pravi Krišna, da nekdo, ki dojame to znanje, lahko doseže transcendentalno, pa višjo neko duhovno naravo. Rečeno je, da je vsak izmed nas po naravi, da nima nič skupnega s temi svetom, v katerem je, ampak da smo znotraj sebe taki zelo brihtni, zelo srčni, zelo preprosti, dobronamerni, ampak ker smo kot rezultat druženja ali pa mentalitete nekih čudnih filozofij, od darvinizma do česa sličnega, v veliki meri pozabil na to, je rečeno, da lahko človek, če bo dlje časa spet v stiku z modrostjo, da lahko doseže naravo, katera dejansko je nam že prirojena, ampak smo, lahko rečemo temu, pozabili. Ali pa včasih je debata povezana s tem, ne, zakaj nismo v Božjem carstvu, ali pa zakaj smo padli iz duhovnega sveta. Rečeno je, da smo samo pozabili ene stvari in je zato treba se spomniti. Jaz pa vidim, grem samo spat za 5-6 ur, se zbudim zjutraj, cel čoral, še ne veš točno, zakaj se gre, in je treba vsak dan znova in obleči se in stuširati se in kako stvar slišati, da si zmožen, sposoben malo nekaj pametnega svetu narediti. Nihče od nas nikoli ni sam, vsak od nas ima vedno družbo uma, ki je v ekstra veliki meri podrejen vplivom gun. Tudi um, takšen, kakršen ga imamo, inteligenca, lepota, zdravje, je vse rezultat treh gun, ki so oblikovale naše psihofizične karakteristike skladno z nekim stanjem na našem kontu, evo, lahko tako rečemo. In če imate karkoli za dodati, karkoli za vprašati v povezavi s tem, kadarkoli vprašajte ali v povezavi z drugimi lekcijami, na katere govorimo. Naslednji vers pravi takle: Mama junir mahat brahma tasman garbham dadam aham sambhava sarva bhutanam tato bhavati bharata. Iz celotne materialne substance, imenovane Brahman, je rojeno vse, kar obstaja. Z oploditvijo tega Brahmana, ob Bharatov potomec, omogočim rojevanje vseh živih bitij. Tukaj, evo, Vsevišnji razlaga, da je vse, kar obstaja, nastalo iz nečesa, čemu se reče Brahman, kot neke vrste taka masa. Mahatatva je tudi včasih izraz za to, kot neke, evo, komentarjev je opisano, kot neke vrste mešalc vsega, kar vseh elementov različnih tudi živih bitij. In da iz tega, se pravi z oploditvijo tega Brahmana, reče se, da je samo pomežikne ali pa pogleda določeno mrtvo materijo, vir vsega, da se stvari sprožijo v proces, začne delovati čas, začnejo planeti krožiti eno okrog drugega, živa bitja, mi se pravi pridemo iz uspavanega stanja v živo stanje, v aktivno stanje. Modrost uči, da tako kot, to zdaj je malo težje v praksi sprobati, ne, ampak kot zanimivost, modrost uči, da tako kot vidite, počivajo, tudi zemlja počiva, ne, za časa zime, tako kot imamo dan, imamo noč, ne, v naravi vse stvari počivajo, da tudi živa bitja, da vsak izmed nas nekaj časa obstajamo v manifestiranem, nekaj časa pa v nemanifestiranem stanju. In celo za vesolje se reče, da nekaj časa je manifestiran, nekaj časa pa počiva. Jaz sicer ne razumem ali pa ne vem, zakaj mora materija mrtva počivati, ampak očitno že tako mora biti. Ampak verjamem, da so vam še posebej zanimive naslednji verzi, kjer bo več konkretno znanja danega o gunah. Sarva junišu konteja murtaja sambhavantiya tassam brahma mahadyonir aham bija pradaha pita. O Kunti in sin, vedi, da vse življenjske vrste nastanejo z rojstvom v materialni naravi in da sem jaz oče, ki da seme. V tem verzu je rečeno, da nismo mi nastali s pomočjo nekega preprosto samega poka ali pa da nismo z enega raufunka ven se prkadili ali pa da ni nihče od nas plod naključja, ampak pravi, da vse življenjske vrste, vključno s človekom, nastanejo z rojstvom v materialni naravi
in da sem jaz oče, ki da seme. Vedeh je rečeno, da svet, v katerem smo, obstaja cirka 8 milijonov 400 tisoč različnih teles, od teles, vidite, močeradov, bibe, do ptice, do rastlinskih teles, do več človeških oblik. In rečeno je, da v svetu, v katerem smo, nastanejo zaradi vpliva gun, se pravi, vidite, določena telesa so bolj pod vplivom že v človeških oblikah, vidite, da nekateri so bolj preprosti, na celo v Sloveniji imamo določena, bom rekel tem, domorodna ljudstva, ampak osebe, ki zelo preprosto živijo. Ne? Potem imamo aboridžine, ki živijo izredno preprosto, ne? Je tudi znak delovanja drugačnih gun. In je pa rečen, da pa lahko sploh vse to skupaj obstaja, pa mora obstajati nek višji faktor, ki vsem temu vsemu upihne, tako kot programer računalnik upihne življenje, tudi vsaka izmed živih biti na svetu, kjer smo, dobimo, se pravi, jaz sem oče, ki da seme. Naslednji vers. Materialno naravo sestavljajo tri gune, vrlina, strast in nevednost. Ko pride živo, večno živo bitje v stik z njo, o Arjuna močnih rok, postane podložno tem gunam. Nihče od nas, draga ekipa, nima za zmeri telesa ali pa spola, kakršnega ta moment vidiš. Jaz vam, evo, ta moment se vidi moško, ne, telo, slovenski pasoš, določeno ime sem dobil, dobil sem že drugo ime, čez čas, ko sem še začel malo modrost raziskovati. In tukaj vidite, piše, da je, ko pride večno živo bitje. Vsak izmed nas je večna osebnost. Ni lepo slišati, da nihče izmed nas ne bo nehal, evo, tukaj sem blizu kliničnega centra, in vidim veliko ljudi zelo prestrašenih, eni so še dan shodijo v maskah okrog, napeti, tesnobni, depresivni. To so vse zadeve, ki v prvi fazi človek, če se nazveja večnosti, če se nazveja modrec, za modreca velja nekdo, ki razume, da stvari trajajo. Ki v prvi fazi zna ločiti, kaj traja, pa kaj mine, in pa v drugi fazi, ki razume, da je življenje večno. Človek, ko se tega zave, avtomatsko v neverjetno veliki meri njegov strah izgine. Ampak, ko pridemo po stik za naravo materialno, pa avtomatsko postanemo podložni gunam. To lahko po domače rečemo, da na nas ekstra močno okolje vpliva. Vidite, da ko si nekje med alkoholiki, avtomatsko se počutiš tak. Spet, če si alkoholik tudi sam, ti je to nekaj najbolj domačega. Če, evo, ko si v bolnici, v čakalni vrsti pri zobarju, danes imam zobar, ja, mama boš z mano. Ne, avtomatsko se počutiš malo drugače, kot pa, ko si nekje plesati na son, jaz želim si le, ne, vpliva na nas. Potem drugačno počutje je ob 11. zvečer, preden greš spat, prav, ne, drugačne želje čutiš, take misli. Kot pa napravim, ne vem, 7. zjutraj, ko greš v službo. Potem na nas vpliva, vidite, zvok. Če poslušamo glasbo klasično, si ene volje, če poslušaš glasbo, če res sem pa ene vrčanalničar, je bil, imel ultra heavy metal noter. Čeprav videl se, dober človek, zelo dober človek. In zato je rečen, da živo bitje, ko pride v stik z naravo, kjer je, pade pod vpliv tega in celo oblikuje naše telo. Konkretno je pa telo, kjer ga imamo, v celotni meri rezultat delovanja treh gun. In evo, o tem je že Dante Alighieri pisal in v kulturah največjih na svetu se zelo pogosto omenja, da Zemlja spada med srednje planete, da so višji planeti, da so nižji planeti, da so rajska ozračja, da so peklenska ozračja. In za rajsko okolje je značilno, se pravi, oseba, ki je z podmočnim vplivom guna vrlina. To pomeni, da je zelo pošten, da je zelo dober, da svoje dolžnosti upravlja, da je zdravo živi, da je veliko naravi. Naravno, že v tem svetu, na en način, tisti, ki ste zelo takšni, veliko vas moje lekcije posluša takšni, se ljudje vas malo čudno gledajo pogosto. Velikrat izpadete naivni, ker pričakujete od ostalih enak tretma, kot ga sami sicer nudite. Že telesne danosti so precej privlačne, lepe pri osebah, ki imajo se prav zelo božansko naravo, pa ki so pod vplivom gune vrline. In za take ljudi lahko mogoče malo na hitro rečemo, da praviloma se lahko v veliki meri sklepa ali pa ugiba malenkost, da
ste najverjetneje bili v preteklosti, v prejšnjem življenju, nekje v rajskih sferah. In zato vam je v tem času še posebej težko se znajti v svetu, kjer ste, ker pričakujete nek tretma, ki ga mogoče v nekih fabrikah, proizvodnah ali pa celo v žlahti niste deležni. Plus, naravno so take osebe zelo na uživanje vezane, ker rečeno je v modrosti, da življenje obstaja povsod po tem vesolju, ne samo na Zemlji, kar sodobni človek smatra. Zdaj, zakaj ga ne zazna tudi na ostalih planetih? Zato, ker je treba učimeti, če želiš ene stvari videti. In kot imamo na Zemlji, 3/4 naših teles je iz vode in tudi 3/4 telesa Zemlje, matere, bumi je izraz za Zemljo v sanskrito, je tudi iz vode. In na enak način je rečen, da so na Soncu ne, telesa ognjena, večinoma na Luni, da so iz etra ali pa preprosto samo iz prostora. In zato je na večina nas, se pravi planetu, na katerem smo se poznašli, je pa pod vplivom gune strasti. To je pa opisi, te gune so opisane v nadaljevanju. Tisti ljudje, ki so pa predvsem pod vplivom gune nevednosti, pa sploh nimajo interesa za takšne stvari poslušati. Če pride kjer kdaj poslušati naključno, kak je take lekcije, večinoma kakšne opaske čudne v komentarje napiše. In lahko, evo, gremo naprej pa preberemo na kak način. Je pa zelo važno nekaj. Se pravi, nihče od nas pa nima nič skupnega s temi gunami, kjer smo preprosto samo trenutno pod vplivom teh gun. Pod vplivom. In tudi vsak od nas se pozna v treh verzijah. Vite, ena verzija je, ko si popolnoma živčen, nervozen, ko bi šel kar v škarice prehtevati na avtocest, ko bi nekoga nere zagrabil, pa ga prestavil, pa mu v fris vse povedal. To je rezultat gune, ali pa ko bi spal cele dneve. Rezultat gune nevednosti. Se poznamo, ko se nam mudi v službo, ko lovimo moment, ko sami sebe prehitevamo, smo mi pod vplivom gune strasti. Pa vsak od nas pozna samega sebe, tudi ko si spokojen, ko si uravnovešen, ko si zbalansiran, ko si spočit, ko si zbran, ko si organiziran. In zdaj pa pod vplivom, kjere od teh gun pa bomo, imamo prirojeno vse to, se reče guna karma. To pomeni, da ne moreš bohve, koliko ne vem česa menjati, hkrati pa se reče, da več kot se boš določeni guni izpostavljal, bolj boš lahko čuto sebe v tisti verzi, v kjeri se želiš čutiti. V tako najlepše pri tem je, da ljudje dejansko gune različne nam omogočajo, da mi uživamo vrsto sreča, katero tudi sami hočemo uživati. Se pravi, vidite, nekateri ljudje dobesedno želijo živeti izredno pasivno, spati cele dneve po umazaniji živeti. In evo, zato človeško rojstvo se reče, da omogoča ljudem, da je veliki razmah, lahko si od serijski morilc pa do dobesedno do preroka. In je neke vrste križišče, kjer se človek z izbero svoje družbe zbere. Zdaj, ne, že kak bo teh 100 let odživel plus, modrost pravi, da lahko celo dolgoročno planiraš, malo vidiš, kam te bo življenje odneslo s pomočjo okusa za srečo, kjer ga razvijaš v teh 100 letih. In naslednji vers pravi takle. Obrez grešni. Guna, ki je čistejša od drugih gun, razsvetli živo bitje in ga osvobodi posledic vseh grehov. Kdor je pod vplivom te gune, postane odvisen od sreče in znanje. Eni ste velikrat rekli, ja, pogrešam jutrene lekcije, pogrešam predavanje. To je znak, da je oseba precej pod vplivom gune vrline. Se pravi, da ji predstavlja smisel življenja neke vrste sreča, ne sreča, čutna sreča, ampak predvsem sreča v obliki tega, da nekaj pametnega počne, da kaj novega dojame, da se kaj novega nauči. In zato guno se reče, da je čistejša vita od vseh. Včasih imamo tudi različne procese, kako določeno, evo, karma bi radi nekateri vred spravili. In ja, vidite, v tem verzu je rečen, da so simptomi gune vrline. Prvo, da je čistejša od ostalih, točno vidiš človeka, ki je pod vplivom te gune. Večinoma so to zelo svetli ljudje, zelo čisti ljudje, pozitivni, uspešni tudi v svetu, taki diskretni. Lahko bi rekli celo praviloma, večinoma so introvertni, čeprav ni to zdaj pogoj. In ga osvobodi posledic vseh grehov. Vidite, če želi se vsak od nas rešiti, primer, danes imamo tudi lekcijo na tema sprememba družinskih vzorcev,
In pa zvečer bom dal še seminar na temo gun v celju in preko spleta je rečen, da se s pomočjo kultivirane gune vrline se karma vred spravi. Ne zdaj tam samo z nekim obeskom, to so, reče se, strastne ali pa rešitve pod vplivom gune strasti. Ker če misli človek, da bo samo en obesek sedal okrog vratu, pa da se bo začel kar se odvijati lepo. Lejte, sicer pravi dohtar je dr. Trusunov zdravi in za ljubjem drevesnim in s prehrano in za dnevnim režimom in s kristalje in z mantrami in še čim. Ampak, če pa človek smatra, da bo pa samo zdaj nekaj dal okrog vratu ali pa nekaj v usta noter, nek, ne vem, tabletko, evo, to je tudi čista medicina v guni nevednosti sodobna. Ne, kjer ignoriramo vplive gun, popolnoma ignorira medicina v veliki meri, lahko eno skrivnost povem. Zanj sem predaval na enem simpoziju, kjer je bilo preko 200 delavcev v medicinskih službah in ena izmed zelo uspešnih vseb v teh krogih mi je rekla, Andrej, medicina, dohtori niso več večina njih predstavniki Hipokrata, ampak imajo neke svoje filme. In tudi zakaj, vidite, medicina sodobna ignorira popolnoma vpliv subtilnih delov telesa, se pravi uma ne pozna dost dobro, psihijatri na mest, da bi večina njih, da bi raziskovali vzroke ali pa kako to na zgune vplivajo. Jaz, ko predavam, ne delajo tega. Ko predavam na različnih šentih ali pa na ozarah, zelo rad grem tja, ker so res dobri ljudje večinoma tam. Na čas jih to čudno gledajo, ko neke čiste osnove govorim življenja in zanimivo, vidite, predvsem samo guno vrline poskušam tam predati. Čisto žved, čisto okolje med hrano, čisto jest, se pravi. Sicer me tak čudno gledajo, zato ker so navajanje na druge načine težave rešovati, se pravi ali s kemijo, ali s čim drugim. In je, ja, človek s pomočjo gune vrline v odnosih pomeni, uredi svoje življenje. Vidite, če nehaš lagati, ne bo problemov v veliki meri. Če nehaš kraditi karkoli energijo, ne vem, cajt drugim, ne bo problemov po nepotrebnem. Če začneš hrano, ki je v vrlini jest, boš zdrav velik bolj. Če znaš dozirati tudi hrano, da je v vrlini, bo avtomatsko zadeva prava. Če svoje dolžnosti poznaš, to je znak gune vrline. Boš avtomatsko. Evo, danes tukaj gledam zjutraj. Številne dame v 5:30 zjutraj hodijo v službo, izmučene. Najraje bi se kar ostal vsako prijel za krvatelj, rekel pa kaj, mislim, malo se hecam, ampak bi sem rekel pa joj, ker lete, treba svoje dolžnosti poznati. Treba svoje dolžnosti poznati. In sploh dame danes veliko dolžnosti ostalih si nakopljate, ki niso vaše dolžnosti naravne. Pa zmanjka energije, zmanjka sreče tudi za zadeve, ki bi jih pa sicer naj mi v veliki meri počeli. Tako da, kdor je pod vplivom te gune postane odvisen od sreče in znanja. Naslednji citat lahko še preberemo. To pa je citat Rajo ragatmakam vidi trišna sanga samudbhavam tani badnati konteja karma sangi nadehinam. Guna strasti, druga guna. Se porodi iz brezmejnih želja in vete to lepo besedo, koprnenja. O Kunti in sin. In pod njenim vplivom je utelešeno živo bitje prisiljeno delovati za materialne čutne užitke. Včasih prav čutiš, da te nekaj vleče. Jaz vem, kak sem bil mlajši. Petek, sobota, nisem mogel biti doma, ni variante. Vedel sem, da bi raj bil doma, ampak kar nekak me je nekaj držal, da smo šli s prijatelji v avto, lepo pa se tam nekaj zmrzvalo v zoni na terasah, pa klepetal in se pol promajal domov nekaj enih, dveh, treh zjutraj. In je, ali pa v šoping te vleče, vidite, tudi to. Vidite, da je prisiljeno delovati, šta se še, ja pa moramo tukaj delati, draga ekipa. Če ne bi mi imeli tukaj različnih žel materialnih, ne bi rabili garacko kot gramo, ampak bi lahko živeli ekstra preprosto. Je tako ali ni tako? Izrazito preprosto. Če bi se zadovoljili s tem, kar na vrtu zraste, lepo, če bi otroke znali tudi doma izobrazi, če bi se jim želeli posvetiti v končni fazi, če bi za zdravje preventivno skrbeli, pa tudi nisem proti temu, da plačaš osnovno zavarovanje, zakaj res ne, jaz ga tudi plačujem. In je, to so vse vidite rezultati gune strasti in zato pa tukaj marširamo v zgodi zjutri v mesta vsi v službe, da preprosto lahko tiste pol urce, urco se zvečer malo počohamo. Otroke nam povzgajajo, ne bom rekel profesionalci, ampak plačanci, je vam direktno rekel. Veliko njih, ki ni, nekateri so res predani njim, ampak marsikateri izmed njih in pa ni. In to so vse rezultati gune strasti. Zato simptom gune vrline v lifestyle je vidim potem, da ljudje se malo v naravo umikajo,
kupujejo vikende v naravi, sadovnjake sadijo, ne vem, pridelujejo doma svojo hrano, pa izrazito dajo fokus na to, kako čim bolj poenostaviti življenje in pa globoko, temeljito razumeti vse, s čim imaš opravka. In avtomatsko so taki ljudje se oddaleč vidijo, da so taki sijoči, mirni, zadovoljni, privlačni, jo postanejo. In pa zadnja guna je pa vedi obarat v potomec, da guna teme, porojena iz nevednosti, pahne vsa utelešena živa bitja v iluzijo. Ne veš, ne vem, kje se na glava drži, spoh ne vem, zakaj se gre. Iluzija v smislu tega, začneš mešati užitek pa srečo. Vidite, mi danes mislimo, da če bomo uživali, da bomo srečni, to je ena glavnih iluzij. Posledice vpliva te gune so norost, lenost in spanje, ki zasužnijo pogojeno dušo. Ja, pahnejo, ono sploh ne veš, percepcijo imaš izrazito zamegljeno, ono težko je karkoli razumeti, ne da se ti neč hodo velik stvari narediti. In zato lahko vsak od nas dobesedno vidi, kak se sprehajamo na vsakodnevni bazi znotraj teh treh gun. Ne, in je, zdaj pa guna strasti ali pa sploh guna nevednosti je preprosta. Preprosta se nekam uležeš, zašpiš. In jo začutiš, nekak tak glava, ne, kakor da imaš glavo premejhno. Ne, potem guno stresti tudi ni problem začutiti, samo hodiš, stopiš v shopping center ali pa televizijo, prežgeš ali pa greš na nekam, se pravi, med krok ljudi, naravno guno stresti prisotno. E, za guno vrline se je treba pa naprezati, je treba pa boriti se, je treba pa zbujati se, je treba pa ne, naravo iti, je treba kaj prebrati, je treba učiti se, Ne, in je zato nekako malo proti vetru razne stvari treba početi. S tem, da neč ni mus, draga ekipa, ne, velik nas ali pa velik vas ima še različne zadeve za izživeti, eni bi radi bliše, ne vem, mi sveta, pa mistri univerzuma, pa župani, pa še kaj. In dokler ima človek takšne želje, takšne, sploh če so take želje povezane z nekim osebnim prestižom ali pa z nekimi pretenzijami lastnimi, brez da želiš to za kaj pametnega narediti. Bomo dobili vedno znova, znate v filmih je bilo čas to be continued, možnost realizirati vse, kar se nam je porodilo v glavi. Tako da, prosim vas smete na umu nekaj in začetek današnje lekcije, da gune stalno na nas vplivajo. Druga poanta današnje lekcije, da vsak izmed nas kot večna oseba, kot večno živo bitje, je stalno pod vplivom v tem svetu, kjer smo gun različnih. In za izbiro tega, katerim se izpostavljamo od družbe do vsega, hrane, zvoka, okolja, dejansko v ekstra veliki meri oblikujemo tudi našo usodo. Tako da hvala vam lepa, ker prijete vsake to časa na en tak mali poskus te gune razpihati ali pa iz nekega višjega spektra pogledati na stvari. Pa predvsem hvala, ker kamorkoli prijete, delate svet in pa ostale še lepše. Tako da lepo se imejte, dobrodošli že danes ob 12. Na temo sprememba družinskih vzorcev in pa v 17:30 bo tudi preko spleta prenos seminarja daljšega povezanega z tremi gunami materialne narave. Lepo se imejte, vse dobro, še naprej in pa srečno.